Bogastvo, ki ga kopičimo sami zase, je izvor vojne, uničene družine in izgube dostojanstva. Upravljati z bogastvom, katerega se ima, in z bogastvom zemlje tako, da bi služilo skupnemu dobremu, je naš vsakdani boj. Tako je premišljeval papež Frančišek med svetomašo danes zjutraj. Bogastvo ni kot kip, ni nepremično in ni brez vpliva na življenje neke osebe. Nasprotno, težnjo ima, da raste, se premika, da zasede določeno mesto v človekovem življenju in srcu. Če je vzmet, ki tega človeka poganja, kopičenje, si bo bogastvo na koncu prisvojilo njegovo srce in to bo postalo pokvarjeno. Tisto, kar srce nasprotno lahko reši, pa je prav uporabljanje bogastva za skupno dobro. Današnji evangelski odlomek pripoveduje, kako Jezus učence uči o resnici, kjer je tvoj zaklad, tam bo tudi tvoje srce. Opozori jih, naj si ne kopičijo zakladov na zemlji, kjer jih uničujeta mol in rja, ter kjer tatovi vlamljajo in kradejo. Zaklade naj si raje kopičijo v nebesih. Papež Frančišek je pripomnil, da je v koreninah kopičenja sicer želja po varnosti, vendar pa je tveganje, da bi bogastvo kopičili samo zase in bi tako ostali njegovi sužnji, zelo visoko. In na vse zadnje to bogastvo niti ne da varnosti za vedno, oduzema pa tudi dostojanstvo. To se zgodi v družini. Koliko družin je ločenih? Tudi v izvoru vojn je ta ambicija, ki uničuje, kvari. V tem trenutku je na tem svetu mnogo vojn zaradi pohlepa po oblasti in bogastvu. Pomislimo lahko na vojno v svojem srcu. Varovati se je treba vsake poželjivosti, saj gre ta vedno naprej. Je le prva stopnica, ki na to odpre vrata nečimrnosti, zaradi katere menimo, da smo pomembni in mogočni.